Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Gospod z vami. In s svojim duhom. Dobro večer, lepo pozdravljeni pri tej sveti maši. Danes je sreda, smo v tretjem postnem tednu. Ob koncu tega dneva se zbiramo pri Evharistiji, da nekako v svojih srcih obudimo zavest o tem, da je Bog tisti, ki vodi naše korake. Lahko v tej Evharistiji prosimo, da bi lahko vse mogoče z Bogom. Vam, brate in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju. Mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal. Zato prosim, sveto Devico Marijo. Gospod Bog, postni čas nas vzgaja, tvoja beseda pa nas hrani. Ob naši pokori naj raste naša vdanost, ob molitvi pa medsebojna ljubezen. To prosimo po našem Gospodu, Jezusu Kristusu, tvojem Sinu, ki s teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Amen. Pa prisluhnimo Božje besede. Berilo iz pete Mojzesove knjige. Mojzes je govoril ljudstvo. Sedaj, Izrael, poslušaj postave in naredbe, katere vas učim spolnjevati, da ostanete pri življenju in pridete v posest dežele, ki vam jo daje Gospod, Bog vaših očetov. Glejte, učil sem vas postave in naredbe, kakor mi je zapovedal Gospod, moj Bog, da ravnajte tako tudi tam v deželi, ki greste vanjo, da jo dobite vlast. Držite se jih in jih spolnjujte, kajti to bo vaša modrost in razumnost pred narodi, ki bodo slišali o vseh teh postavah. Govorili bodo, resnično, ta veliki narod je modro in razumno ljudstvo. Kajti, kje je velik narod, ki bi mu bilo božanstvo tako blizu, kakor je nam Gospod naš Bog, kadarkoli ga kličemo? In kje je velik narod, ki bi imel tako pravične zakone in naredbe, kakor je vsa ta postava, ki vam jo danes dajem? Samo varuj se in zelo pazi, da ne pozabiš reči, ki so jih videle tvoje oči, in da ti ne izginejo iz srca vse dni tvojega življenja. Oznanji jih svojim otrokom in vnukom. Poslušali smo Božjo besedo. Bogu hvala. Hvali Jeruzalem Gospoda. Hvali Jeruzalem Gospoda. Hvali Jeruzalem Gospoda, hvali svojega Boga v Sion, ker je utrdil zapahe pri tvojih vratih, blagoslovil tvoje otroke v tebi. Hvali Jeruzalem Gospoda. Dal je mir tvojim pokrajinam, z najboljšo pšenico te hrani, pošilja svoje ukaze na zemljo, hitro teče njegova beseda. Hvali Jeruzalem Gospoda. Oznanijo Jakobu svojo besedo, svoje zakone in zapovedi Izraelu, ni storil tako nobenemu narodu, svoje zapovedi jim ni razodel. Hvali Jeruzalem Gospoda. Upamo Gospoda, upamo njegovo besedo, pri njem je obilno rešenje. Gospod z vami in s svojim duhom iz Svetega Evangelija po Mateju. Slava tebi, Gospod. Tisti čas je rekel Jezus svojim učencem: ne mislite, da sem prišel razvezovati postavo ali preroke. Ne razvezovati, temveč dopolniti sem jih prišel. Kaj ti resnično, povem vam, dokler ne preide nebo in zemlja, ne bo prišla ne ena črka ali ena pičica postave, dokler se vse ne zgodi. Kdor bo torej kršil katero od teh najmanjših zapovedi in bo tako učil ljudi, bo najmanjši v nebeškem kraljestvu. Kdor pa jih bo spolnjeval in učil, bo velik v nebeškem kraljestvu. Poslušali smo Kristusov evangelij. Hvala tebi, Kristus. Ena misel v današnji Božji besedi. V prvem berilu smo slišali, kako Mojzes ob koncu tega izhoda iz Egipta, ki ga Izraelci doživljajo, prihajajo zdaj na rob obljubljene dežele,
In Mojzes jim še enkrat ponovi vso postavo s tem naročilom, naj jo izpolnjujo, naj jo ne pozabljajo, naj si jo ponavljajo, ker je dobra, ker je pravična in je v njej, če živiš v njej, je v tem življenju. Izkušnja Izraelcev, potem, ko so že v obljubljeni deželi, kaže, da kakorkoli se trudijo živeti to postavo, vedno znova ugotavljajo svoje pomankljivosti, svoje krhkosti. Postave ne uspejo živeti nikoli do konca in ne uspejo v svojem življenju uresničiti in ta postava na mesto za to, da bi jim dajala še življenje, postaja vir greha, ker bolj ko se trudijo, bolj vidijo, da ne morejo, pobirajo voljo, pobirajo željo in manjka. Ne uspe jim uloviti tega duha. Edini način, da se jim posreči živeti postavo in živeti postavo na vzven. Zato Jezus pravi v današnjem evangelijskem odlomku, ko govori učencem v govoru na gori, nisem prišel odpraviti postave. Postava je dobra, jo je dal Bog. In če bi odpravil postavo, bi to pomenilo zamenjati dobro slabim. Pomenilo obrniti stvari na glavo. Ne odpraviti, ampak dopolniti, da bi lahko razumeli duha postave in bi nam postava ne bila več v greh, ampak bi lahko razumeli, da za postavo stoji nekdo, ki je dober in usmiljen in ki si želi, da bi mi živeli. Kaj se torej lahko danes od tega evangelijskega odlomka zapomnimo? Predvsem to, kar pravi Jezus, kdor bo torej kršil katero teh najmanjših zapovedi in bo tako ljudi učil, bo najmanjši v nebeškem kraljestvu. Kdor pa jih bo sponeval in učil, bo veliko v nebeškem kraljestvu. Postava, ki jo Jezus daje, je zaobsežena v zapovedi ljubezni. Da bi lahko ljubili Boga in ljubili bližnjega. V tem je zaobsežena vsa postava in tisti, ki ljubi v resnici, v življenju, tisti bo velik v nebeškem kraljestvu, tisti bo velik pred Bogom, tisti bo v sebi že uresničeval Božje življenje. Dragi sestre in bratje, Kristus je dobri učitelj, ki nam sredi sveta kaže pot življenja. Je pa tudi priča končne človekove usode v Bogu. Zato ga prosimo. Gospod Jezus, tvoja hrana je bilo spolnjevanje očetove volje. Naj tudi tvoja cerkev vedno in povsod spolnjuje načrt odrešenja. Prosimo te, da usliši nas. Razsvetljuj državne voditelje, da bodo spoznali pomen Božje postave, ki vse navdihuje pri odločitvah. Prosimo te, usliši nas. Ti si bil zvest očetovi volji do konca, do smrti na križu. Naj spoznamo, da je izpolnitev postave ljubezen. Prosimo te, usliši nas. Z evangelijem si dopolnil postavo in preroke, naj versko življenje poglabljamo s premišljevanjem Božje besede in prejemanjem Evharistije. Prosimo te, usliši nas. Gospod Jezus, naj ti velikodušno sledimo, da bomo polni krščanskega upanja in veselega pričakovanja pričevali za tvoj evangelij, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Hvala Bog, Gospod Vesolja, po tvoji dobroti smo prijeli ta kruh. Tebi ga prinašamo, sad zemlje in dela človeških rok, naj nam postane kruh življenja. Bogu čast in hvala, vekomaj. Posledimo se tega vina in te vode, da postanemo deležni Božja hrana Kristusa, ki je posledožen na kruh človeškega hrana. Hvala Bog, Gospod Vesolja, po tvoji dobroti smo prijeli to vino. Tebi ga prinašamo, sad trte in dela človeških rok, naj nam postane duhovna pijača. Bogu čast in hvala vekomaj. Spremno spriženjske sanje, Gospod, in tega danes naše leto.
krivdo in očisti me mojih grehov. Molimo, sestre in bratje, da Bog vsemogočni Oče spreme danes to našo skupno večerno daritev. Naj izprejme Gospod daritev iz tvojih rok, hvala in čast svojemu imenu, v blagor tudi nam in vsej svoji sveti cerkvi. Dobri Oče, sprejmi molitve in darove svojega ljudstva. Ohajanje tvojih skrivnosti naj nas varuje vsake nevarnosti. Po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Gospod, z vami. In s tvojim duhom. Kviško v srce. Imamo jih pri Gospodu. Zahvalimo se Gospodu našemu Bogu. Spodobi se in pravično je. Res se spodobi in je pravično, primerno in zveličavno, da se ti vedno in posod zahvaljujemo. Gospod, sveti Oče, vsemogočni, večni Bog. Svojim vernim določaš poseben čas milosti, da bi si znova očistili srca, se osvobodili samoljubja in si sredi skrbi za milijo stvari, bolj prizadevali se to, kar je večno. Zato te skupaj z vsemi svetih in angeli hvalimo in nenehno kličemo. Svet si ti, Gospod, Bog vsega stvarstva, polna so nebesa in zemlja tvoje slave. Hozana na višavah, blagoslovljen, ki prihaja v imenu Gospodovem. Hozana na višavah. Bog naš Oče, prosimo te, pošli svojega svetega duha, ki naj te darove kruha in vina spremeni v telo in kri Jezusa Kristusa, našega Gospoda. Tisti večer pred svojim trpljenjem nam je pokazal, kako zelo nas ljubi. Ko je svojim učenci sedel pri večerji in vzel kruh, se ti zahvalil, kar je zlomil, jim ga dal in rekel, vzemite in jejte od tega vsi. To je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je vzel kelih, v katerem je bilo vino, se ti zahvalil, jim ga podal in rekel, vzemite in pijte iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Skrivnost naše vere. Reši nas od rešenih sveta, ki si nas s svojim križem in vstajenjem odrešil. Dobri Oče, spominjamo se smrti in vstajenja Jezusa do rešenika sveta. Sam se nam je izročil, da se moramo z njim darovati in bližati teme. Gospod naš Bog, usliši nas in podeli duha svoje ljubezni vsem, ki se udeležujemo te svete daritve. Naj bomo v tvoji cerkvi vedno bolj eno, skupaj z našim papežem Frančiškom, našim škofom Stanislavom, vsemi škofi in duhovniki in vsemi, ki služijo tvojemu ljudstvu. Nikar ne pozabi tistih, ki jih imamo radi, pa tudi ne tistih, ki jih nimamo dovolj radi. Priporočamo ti tudi vse, ki so umrli v tvoji ljubezni, dobrotno jih sprejmi k sebi v nebesa. Prosimo te, zberi tudi nas nekoč pri sebi, skupaj z Devico Marijo, Jezusovim našo materjo, svetim Jožefom in vsemi svetniki, da ti bomo v tvojem kraljestvu, da bomo v tvojem kraljestvu slavili večni praznik, ker ti bodo vsi Jezusovi prijatelji brez konca prebivali. Po Kristusu, s Kristusom in v Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu Očetu, v občestvu Svetega Duha,
Vsa čast in slava na vse veke vekov. Amen. Kot posinovljeni Božji otroci, skupaj molimo, kot nas je učil molitev Gospod Jezus Kristus. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kako v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kako tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In ne upeli nas v sušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari nam mir v naših dneh. Usmiljeno pomagaj, da se bomo varvali grehe in bomo varni pred vsakim nemirom, ko polni blaženega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika, Jezusa Kristusa. Tvoje je kraljestvo, Tvoje je oblast in slava vekomaj. Gospod Jezus Kristus, Ti si naš mir in naša sprava, ker si trpel in umrl za nas. Ne glej na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. Utrdi jo v mir in ne vodi po polni edinosti, da se izpolni Tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Gospod mir, bodi vedno z vami. In s Tvojim duhom. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, usmili se nas. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, usmili se nas. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, podari nam mir. Glejte, to je jagnje Božje, ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem vreden, da prideš k meni. Ampak recite besedo, ne ozdravljena bo moja duša. Blago povabljeni na Gospodovo gostinjo. Tiste, ki ste doma, da se za trenutek umirimo, pomislimo na to, da je Jezus navzoč v najsvetejšem sakramentu vedno, da je to naša vera, lahko se mu zahvalimo za njegovo ljubezen do nas, ljubezen, ki nam jo je izkazal svojo smrtjo na križu, lahko mu svojimi besedami izpovemo, izrazimo svojo ljubezen, željo, da ga prejmemo, sprejmemo svojo dušo in ker ga ne moremo sprejeti zakramentalno, lahko prosimo, da pride k nam duhovno. Jezus, prosim te, da vstopiš v moje srce in prebivaš v njem. Jezus, za to duhovno obhajilo, hvala za Tvoj objem, hvala za to duhovno združitev s Teboj. Ne dovolj, da bi se od Tebe ločili, ampak nam pomagaj, da ostanemo v Tebi. Amen.
O Bog, delivec vseh dobrot, nebeška hrana, ki smo jo prijeli, naj nas posveti, izbriše naj nam vse, kar smo zagrešili, da bomo vredni prijeti, kar se nam obljubi. Po Kristusu našem Gospodu. Amen. Blagoslovom še eno znanilo, danes po maši, tako kot vsako sredo začelo, običajno v Dravljah, povabljeni, da se nam pridružite še pri litanijah. Gospod, z vami in s tvojim duhom. Naj vas blagoslovi, vodi in varuje vsemogočljivo, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Slavimo Gospoda. Bogu hvala. Thank you.